Pozdravljeni, smo v zadnjem tednu leta 2023 in namesto klasičnega odmeva tedna se bomo tokrat zazrli globlje in pogledali, kaj še odmeva tudi ob koncu leta. Z nami v studiu sta odgovorni urednik portala domovina.je, Rok Čakš, in urednik in voditelj oddaje Faktor na TV3, Aljuš Pertinač. Pozdravljena. Dobar dan. Dobar dan. Skratka, prvo leto po epidemiji, ki ga ni resno zaznamoval virus COVID-19, vojna v Ukrajini je prinesla nekaj negotovosti na energetsko področje, Slovenijo so zajele nekako najhujše poplave, po osamosvojitvi svet pa je šokiral teroristični napad Hamasa, ki je sprožil novo vojno v Gazi. To so nekateri, kako rečemo, objektivno točke, ki so zaznamovale letošnje leto. Kaj pa se vama zdi, da je najbolj recimo tisto, kar ostaja, kar odmeva? Aljuš, recimo zate najprej. Ja, najprej hvala za vabilo, Peter. Jaz bi rekel, da najbolj odmeva to, da so vse iluzije o tem, kaj bi naj svoboda prinesla, ne? Pa če se niso zdaj izginile. Skratka, v tem letu, ki se zdaj nepreklicno izteka, smo ugotovili, da svoboda ni tisto, za kar se je pač predstavljala in mogoče, da niti nek minimum pričakovanj, ki smo jih imeli, ne, od te vlade, te koalicije, te stranke oziroma v končni fazi, če hočete, od predsednika vlade Roberta Goloba, so v bistvu izginile. No. Tako da to bi rekel, da je nekako za mene najbolj prevladojoč občutek tega leta, ob vsem, kar si seveda naštel in je zelo pomembno. In to precej se mi zdi skrbina. Ja, zdaj, koliko me že poznaš, boš verjetno vedel, kam bom zapeljal. Torej, na nogomet, ne? Nogometna pravljica se nadaljuje po 25 letih oziroma 13, če štejemo evropsko prvenstvo, ampak ne bomo to preveč zgubljali časa, vsi vemo, kaj je naša reprezentanca dosegla. Aljuš je zelo dobro povzel bistveno, kar je v družbeno-političnem področju zaznamovano. Sam bi zgolj dopolnil, da ni nekaj, kar bi nas moglo presenetiti. Ne? To pomeni, značilnost teh strank, ki čez noč pridejo na oblast, osvojijo zelo velik procent, prevzamejo vodenje vlade in tako naprej, je, da se politike učijo šele, ko pridejo na oblast. To pomeni, od nekod jih potegnejo, pridejo na oblast in potem z vsemi napakami, ki jih delajo, vladajo, ne? Ceno za to plačujejo davkoplačevalci in ko se do neke mere vendarle končno naučijo, kako vendar ta politična obrt zgleda, jih volivci pošljajo na smetišče zgodovine in jih ne vidimo več, razen če se pojavi nov obraz in jih rehabilitira, kot je to storil Robert Golob z Marjanom Šarcem in pa Alenko Bratušek, ki sta ironično rečeno, ne, najizkušenejša politika v tej vladi. Ne. Posledice vsega tega so pa takšne, kakršne bomo verjetno v tej oddaji še obravnavali. Ne. No, ravno Robert Golob, ki ga oba omenjata, je pravzaprav v letošnjem letu doživel neko kar precejšno transformacijo. Poglejmo se najprej nekaj njegovih izjav. Hkrati bi pa tudi ta RTV dala pozitivno sporočilo celi družbi slovenski, kako dobro je, da imamo svobodo. In če kje, kdo ve, veste to vi. Tudi na RTV-ju smo se zavezali vsi skupaj, da ga bomo očistili janšizma. In na drugi strani odprejo razprave o rekonstrukciji vlade. Rekonstrukcija izhaja iz preprostega dejstva, da so se na vmes zgodile poplave od lanskega leta. In te poplave zahtevajo dvoje. Na eni strani varčevanje, na drugi strani še bolj pomembno učinkovito delovanje. Mogoča rekonstrukcija vlade je samo eden od načinov in danes o tem nismo govorili. Sem človek, ki sem prvič pozitiven in hkrati se zelo rad učim. O odstopu nisem nikoli razmišljal, še več. Bolj ko se o tem govori, bolj sem motiviran, da nadaljujem svojim delom. Skratka, Golob je v novo leto vstopil kot sorazmerno priljubljen, res da se je trend podpore že obrnil navzdol pred koncem prejšnjega leta, pa vendarle nekako šele v začetku leta so začele se prelamljati prve obljube, recimo med prvimi tista, da bo nagrado iz genija namenil dobrodelne namene, potem se je pogodil z podjetjem, da jo sploh ni prevzel in je ostala podjetju, no potem je februarja nekako predstavil novo ljubico Tino Gaber, čeprav je bil tedaj še vedno poročen, no vehementno napovedane reforme iz prejšnjega leta so začele v prvi polovici oziroma spomladi padati kot zrele hruške. Obljube je še naprej prelamljal in potem celo večkrat v istem tednu obrnil torej ploščo, ne, najprej rekonstrukcija bo, potem je ne bo, potem smo videli, bo predstavil ministre, ne bo predstavil ministrov in tako dalje. Skratka, končal je nekako z
strmoglavljeno javnomnenjsko podporo, ko se je moral celo umakniti za operacijo Kile, pri čemer še vedno ne vemo, zakaj je bil tu tako dolgo na bolniški. Ne? Tako da nekako Robert Golob je naredil eno tako veliko transformacijo, tudi njegova frizura lahko rečemo, da se je krajšala nekako v sorazmerju z javnomnenjsko podporo. Kako ste videla to Golobovo transformacijo v letošnjem letu? Ja, ključna stvar, ki smo se tudi naučili no, v tem letu, je, da kaj predsednik vlade reče, ta beseda ni vredna piškega oreha. To pomeni, danes lahko reče, da bo jutri sonce, ampak potem bo jutri zagotovo dež. Ne? In to, da se ne more zanesti, da prvi najvplivnejši človek po funkciji v državi nekaj reče in da to ne velja, ne? To je velik problem Slovenije. Danes lahko reče, da bomo jutri ne vem, uredili ne vem, davčno politiko ali pa zdravstvo, da bomo šli v to smer, ono smer za nekimi politikami, to ni noben garant, da se bo tudi zgodilo. Pravzaprav lahko že pričakujemo, da se tisto, kar reče, ne bo zgodilo. Ne? Mogoče bi lahko iz tega sklepali, kakšna je nadaljna politika vlade. Ne? Skratka, tu smo lahko videli en kup izjav, ki si jih tudi navedel. Nobena ni tehtna v tem smislu, da bi dejansko pila vodo ali veljala in v določenih primerih je to celo dobro. Jaz bi rekel, da mi nimamo premier, ampak imamo primer. Ne? Primer, ki si zasluži ustrezno strokovno obravnavo. Potem pa ta primer je tako kot Samson. Ne? Ti si omenil njegovo frizuro, tako je Samson zgubil lase, tako kot je naš primer izgubljal lase, tako je zgubljal tudi kredibilnost, ne? Tako kot je rekel Rok. In za Goloba je značilno, da je on popolno nasprotje tega, kakor sam sebe vidi. Ne? V pač tem nedavnem intervjuju za TV Slovenija je rekel, da je on povezovalen človek, ne, ki ni zamrljiv. Ne. Pozitivn človek se upravičujem, ki ni zamrljiv. Ne. Vemo, da pač to ni res. Ne zato, ker bi pač to bilo neko naše subjektivno mnenje, ampak ker vidimo, kako se obnaša. Ne. Rok je omenil, da mu ne gre za vrjet, ko recimo napoveduje reforme in tako naprej. Ne. Jaz bi šel še korak dlje mogoče. Nič mu ni zavrjeti, ker enostavno on, ko govori, ne razmišlja o tem, kar govori. In tudi sam je dejal v nekem intervjuju v angleškem jeziku, da pač meče ideje v eter, ne, in si že takrat, ko jih izreče, si praktično že premisli. In potem je nezadovoljen, ne, celo jezen na sodelavce, ki to resno vzamejo in potem začnejo nekaj delati v to smer. Skratka, nimamo sreče s predsednikom vlade in jaz upam, da se bo našel strokovnjak, ki bo uspel, če že ne, razrešiti ta primer, pa nam ga saj tako pojasniti, da bomo razumeli, kaj se dogaja, ker ta hip se bojim, da pač čisto nič ali pa bore malo razumemo. No. No, ena izmed zmagovalk ne, letošnjega leta, bi lahko rekel, pa je njegova partnerka, ne, torej Tina Gaber, pravzaprav iz neke Instagram vplivnice, iz dvomljivih poslov, je nenadoma čez noč postala spremljevalka predsednika vlade in praktično že kreira vladno politiko, ne, lahko rečemo, odpušča ministre, narekuje tempo vlade, posebej recimo na temah, ki so ji pomembne, kot je naprimer zaščita živali. Ne. Kako vidite ta vzpon Tine Gaber, kako je uspelo na tak način praktično zavzeti prvo mesto oziroma v mesto upravljalke najvplivnejšega človeka, vsaj formalno najvplivnejšega človeka v državi? Ja, verjetno za njo lahko rečemo, da je pač izkoristila ponujene priložnosti. Ne? To ponovat, če se zdaj navežem na nogomet, ki ga je prej roko imel, to ponovat rečemo pač za tiste slabše ekipe. Ne? Se pravi, če je favorit, ne pokaže tega, da je favorit na igrišču, ne? Rečemo, ja, so je pač nasprotna ekipa izkusila ponujeno priložnost. Ne? Ni Tina Gaber kriva, da se razumemo, da je pač iz nekega eskorta kriptopiramidašev, ne, in pač nekega obraza nekih kriptopiramidnih prevar, ne, ki seveda po naši stari navadi niso doživele sodnega epiloga, so popustile veliko ljudi pač brez denarja, ne, oziroma z nekimi obljubami v oblakih, se je spremenila v prvo spremljevalko v državi. Ne. To je pač omogočil predsednik vlade. Ne. In jasno je, da če nekdo, ki je še predvčerajšnjim recimo nastopil v nekih plačanih spletnih oglasih za te kriptopiramidne prevare, kar naenkrat postane prva spremljevalka v državi,
se mu se ji lahko malo zvrti v glavi. Ne? Ampak nasplošno bi rekel, da Tina Gaber počne to, kar je počela celo življenje. Problem je samo v tem, da je zdaj to postala uradna politika Slovenije. Ne? To pa je težava, to se strinjam. In to je dolgoročno slabo za državo in za družbo pri nas, za ugled Slovenije v Evropi in v svetu in predvsem je slabo za neko pač zgled mladim, ne, kaj je perspektiva Slovenije, ker če bodo mladi v Sloveniji razumeli, ne, da je njihova edina perspektiva to, kar počne Tina Gaber, potem se bojim, da nam bo šlo še slabše, kot ne gre. In še ena iluzija je tu padla. Ne? Goloba so nam, ko so ga pretendirali za mesto predsednika vlade proti Janezu Janši, predstavili kot neko avtoriteto, nekega menedžerja, ki zna odločati, ki je neodvisen, samostojen, ki sam odloča. Zdaj, po letu pa pol je jasno, da mnoge odločitve sprejemajo ženske iz ozadja. Ali je to Tina Gaber, ali je to Vesna Vuković, prej Urška Klakočar Zupančič, še kakšno bi se našla. Skratka, tudi to je eden razlogov za tako strm padec zaupanja v kredibilnost predsednika vlade, ki se pozna v javnomnenjskih anketah. Ne. Še pred enim letom je bilo zaupanje vlado in v njega visoko, je bilo 58% ljudi je zaupalo v njegovo delo, v uspešnost vlade in 25-26 je bilo skeptičnih. In samo v enem letu se je to obrnilo. Ne. To pomeni, imamo 58% ljudi, ne, ki Golobu več ne zaupajo in 25% ajde še nekako. Ne. In to je spirala, ki gre navzdol, ki smo jo videli že pri prejšnjih instanc strankah, voditeljih instanc strank in iz te spirale je izredno, izredno težko izstopiti. In kljub nekaterim spremembam v načinu pristopa do politike, ki smo jo videli v tem nedavnem intervjuju, ko je nehal govoriti o Janezu Janši in začel govoriti in se posipal popelo, govori o svojih napakah, v smislu ljudi je, zdajte mi zdaj priložnost, vse sem res, ne, dokaj bistra strategija, vse sem res grešil, ampak zdaj sem se pa nekaj naučil, dajte mi priložnost še dve leti in pa potem še štiri. Ne. Zdaj sem pa res znam. Ne. In zdaj poskuša ta spin narediti, iz katerega bi izstopil iz te spirale navzdol, ampak mislim, da volivci ne bodo to več še enkrat več kupili. No. Tako občutek imam. Zdaj, volivci na volitvah 2026, kaj pa do takrat lahko Golob zdrži do leta 2026, recimo potem leto 2024, ki je za nami? To je odvisno od tega, ali bojo se centri moči odločili, da ga dejansko zamenjajo. Ne. Kak pa se to naredi, smo pa že videli v preteklosti. Ne. Ponavadi pride ena močna ugotovitev kakšne verodostojne inštitucije z neko težo, recimo KPK, ne, če se spomnimo zgodbo. To je že nek odprt proces. Ne, ja, to pomeni, da najbolj občutljiva točka ali pa najbolj usodna ženska za Roberta Goloba bi znala biti Tatjana Bobnar. Ne. To pomeni pritisk na policijo, domnevno vplivanje na datum aretacije ruskih vohunov, to so izredno težke obtožbe. Ne. Če to pride ven kot potrditev preko neke inštitucije, ki ima neko avtoriteto, da to ugotovi, ne, potem bo Robert Golob težko obstal. Je pa seveda tudi odvisno, kaj mu bojo zamenu ponudili, ali se bo pripravljen umakniti mirno in bo dobil recimo neko evrokomisarsko mesto ali kaj podobnega, ne. Ali bo pa delo probleme. Ne. V zadnjem intervjuju je rekel, niti ne razmišljam o tem, da bi odstopil. Ne. To so samo govorice, to je samo v bistvu, on si nastavlja pogajalsko izhodišče čim više. Ne. Tako sem jaz to razumel. Zdaj, Tatjana Bobnar, ne, je nekako, to njeno pričanje je bilo eno ključnih dogodkov tega leta. Poglejmo si še enkrat njeno izjavo. Predsednik vlade je od mene kot od ministrice zahteval ravnanja, ki so bila torej nedopustna, ki so bila nesprejemljiva, zato ker se je neposredno umešaval v kadrovanje v policiji, še celo več. Nekdo ne bi moral za to, da bi jaz ostala ministrica, izgubiti službo. Skratka, to pričanje je nekako sprožilo recimo plas, potem ob koncu leta, ko se je zdelo, da pravzaprav gre vlada samo še navzdol, torej najprej pričanje Tatjane Bobnar, potem kot odgovor tega Robert Golob napove rekonstrukcijo vlade, odpusti dva ministra, ne, še tretjega, potem še tretja ministrica, potem odpade zaradi svojih afer, ne, in še danes pravzaprav smo komaj prišli do tega, da imamo večino ministerskih mest popolnjenih, ne. Kako močno je to pričanje Tatjane Bobnar zamajalo vlado Roberta Goloba? Jaz mislim, da je zamajalo
precej, ne? Ampak bi šel še širše od tega. Ni zamajal sam pač vlade, ne? Zamajal je pač neko predstavo, ki jo imamo v Sloveniji, o, recimo o politiki, ne? O državi, o oblasti, pa v ljudeh, ki zastopajo to oblast, ki so na najvišjih političnih funkcijah. Ne? Jaz bi rekel, da je njihov glavni problem to, da se ne poznajo med sabo. Ne? Očitno pač Robert Golob, ko je predlagal Tatjano Bobnar za notranjo ministrico, ni vedel, koga predlaga in hkrati, ko je Bobnarjeva sprejela, to mesto ni vedela, kdo ji ga ponuja. Ne? In zdaj imamo pač te situacije. To je tako, kot če bi se dva recimo poročila, pa pač nista vedela prej nič drug v drugem. Ne? In potem ugotavljata te neke neprijetne stvari. S tem dodatkom, ne, ki ga je Bobnarjev vnesla v slovensko politiko, da potem ti greš pač javno razlagati, ne, na televizijo in pač v parlament, kaj ti je predsednik vlade na štiri oči recimo govoril. Ne. Zdaj Bobnarjeva je bila očitno za to svojo zamajanje vlade nagrajena, ne, dobila je pač udobno službo pri predsednici republike. Ne. Predsedniku vlade je postal problem, ker seveda on dejansko slabo presoja ljudi. Ne. Zdaj, če sem prej govoril o poroki, ne, ni več poročen, ampak mogoče kdaj spet bo, očitno v svojem zasebnem življenju slabo presoja ljudi, ne, še slabše pa jih presoja pač v svojem političnem življenju. Ne. In to je težava. Lahko, da bo Bobnarjeva stala Goloba položaja, ne, ampak če zdaj odgovorim na tvoje izhodiščno vprašanje, kako dolgo lahko zdrži, jaz mislim, da lahko zdrži toliko časa, koliko bo fizično zdržal. Ne. Jaz mislim, da on z funkcije sam ne bo odšel, razen, če bi se mu ponudila neka pač še uglednejša funkcija. Ne? In mogoče bo to izhod za vse, ne? Da bi šel Robert Golob za komisarja pač jeseni prihodnje leto. Ne? Če smo prej govorili o tem, da večino odločitev sprejemajo pri njemu ženske iz ozadja, ne? Mogoče bi tudi prvi spremljevalki v državi ustrezali, da bi postala gospa komisarka, lahko bi še več potovala, več objavljala na družbenih omrežjih. In nisem strokovnjak, ampak grem staviti, da v evropski 27-terici poleg nutri je še kakšna živalska vrsta, ki jo je treba pač neavtohtona, invazivna, ki jo je treba zaščititi in tu vidim priložnost za Tino Gaber in tu vidim priložnost tudi za Roberta Goloba. Sam korak nazaj k Bobnarju, se mi zdi, da je to ena dost pomembna prelomnica v tem mandatu, kajti do tistega trenutka je nekako Levica, mogoče do tudi s tistimi zdobmi, stala za predsednikom vlade in tudi mediji. Ko je prišlo do tega spora, zadjo tega je spopad za mesta v policiji, to pomeni kadrovske zadeve znotraj policije. Ko je prišlo do tega, to je bil prvi večji javni razkol recimo tega levega bloka, raznih interesnih skupin v levem bloku na polni sceni. Ne? In tu sem prvi smo videli Mladino, ki je napadala, začela napadati ali pa problematizirati Roberta Goloba, še nekateri drugi levi mediji. In tukaj se je kazalo, da zadeve niso zadi v takih harmoniji, kot so jih še to uspeli prodajati pred volitvami, čeprav so že takrat z odhodom Marte Kos, recimo zelo vplivne linije Kosovih, ki so tudi policiji zelo močni, se je že takrat nakazovalo, ne? Da pod polikanim površjem ni se v redu. Ne. Od tu naprej je tudi začelo iti navzdol. No. Do takrat je Robert Golob držal tudi visoko javno mnenjsko podporo, ker ga je praktično celotna levica podpirala, tu se je pa začelo krhati in če bomo gledali javno mnenjske raziskave, bomo videli, da tukaj je bila od tistih njegovih 58% proti 25% se je začelo pot. Ne. Zdaj, koalicijska partnerja pravzaprav sta šele proti koncu leta nekako začela se profilirati izven oziroma izpod tega plašča Svobode, ne, pri čemer je zanimivo, Levica je tudi v vmesnem času zamenjala koordinatorko, kar je trajalo pravzaprav 3 mesece, ne, da se je zgodilo torej od prvotnega kongresa, ki je bil junija, ne, ko je Mesec napovedal, da se podaja po svoj zadnji mandat, ki mu ga statut stranke omogoča, do trenutka, ko je potem članstvo po kompliciranem postopku, kakršnega ima samo stranka Levica, potem naposled izvolilo Asto Vrečko, je šla Levica recimo iz tega močnejša in ne nazaj tudi socialni demokrati, ko se zdaj se socialni demokrati krepijo, imajo možnost recimo ti dve koalicijski stranki, da izide ta sorazmerno nepoškodovani izpod Svobode ali jih bo Svoboda potegnila za seboj, ko se bo potopila?
Jaz bi rekel, da se koalicijska partnerja ne krepita, da se nasprotno šibita. Kar zadeva Levico, ni skrivnost, jaz si jih imenujem antistranka. Jaz mislim, da je Levica vse, kar politična stranka ne bi smela biti. Zaskrbljujoče je, da je to vladna stranka, ki ima neposreden vpliv na vsakodnevni na pač življenje nas, ne, državljanov. Kar zadeva socialne demokrate, oni so pač neka zvezda stalnica, ne, ampak zvezda, ki ugaša. Zdaj lahko, da je že ugasnila, ampak zaradi udaljenosti od, pač v bistvu od nas, mi tega še ne vemo, a ne, ker še vdajajo nek si. Jaz pričakujem, da bosta obe koalicijski stranki imele silne težave, da se uvrstite na naslednjih volitvah v parlament. In ne bi bil presenečen, če bi vsaj ena od njih, stavim bolj na socialne demokrate, že pred volitvami šla v neko kombinacijo z gibanjem Svoboda. Jaz mislim, da je to bil tudi osnovni cilj Roberta Goloba na začetku, ne? Tako kot je kooptiral politična mrtveca Alenko Bratušek in Marjana Šarca, utegne kooptirati še vsaj socialne demokrate. Ne? Levica ima pa problem, ker seveda tako kot recimo Robert Golob zgublja lase, ne? Tako tudi pričeska Luke Mesca pač zgublja na sijajo in očitno so to prvi začutili člani stranke, verjetno pa enaka usoda čaka njega pa stranko na naslednjih volitvah. Zdaj, če bi socialni demokrati imeli ambicijo, da vodijo to državo, bi zdaj, ki je Robert Golob iz svojih 35% prišel na 13 v javnomnenjskih anketah, bi se to moralo nekako vsaj nekaj prislikati tudi v njihovo podporo. Ne? Ampak tu vidimo, da podobili vse pridobivajo ampak 2-3%, medtem ko večina teh je pobegnila med neopredeljene. Ambiciozna stranka bi se zamislila, da njihov voditelj ali pa stranka, ki je sicer je del koalicije, ampak je v ozadju, ne, večina udarcev prejema Svoboda, ne, medtem ko so socialni demokrati dosti dobro potuhnjeni, ne, ampak to ne pomeni, da pridobivajo. Ne. Lahko bi vsaj nekaj pridobili in jaz mislim, da jih čaka, če mislijo biti resen player, resne razmisle, kakšnega voditelja potrebujejo. Če seveda niso zadovoljni s tem, da na svojih jedrnih 10% maksimalno ali pa med 6-10 životarijo naslednjih 20 let in so zadovoljni s tistimi ne tako odgovornimi ali pa izpostavljenimi ministerskimi mesti in kabinetnimi zaposlitvami in poslanskimi mesti, ki jim s tem pripadajo. Kar se pa Levice tiče, je zagotovo stranka, ki je uspela v vladi uveljaviti največji vpliv, to je vidno na vsakem koraku, od ideoloških tem do nekaterih drugih in tukaj ima Golob tudi na njihov račun precej težav, ne? Ampak je pa to stranka, ki antistranka, no, če Aljuša. Povzamemo, ne, stranka, ki ima ta problem, da kadar je, ker je toliko radikalno leva, da kadar je v opoziciji, zagovarja nekatera stališča, ki so utopična, ki so neorealističniva in vse te stranke, kadar pridejo na oblast, imajo hude probleme. Ne? En najbolj tipični, če se spomnimo, je bila Siriza v Grčiji pred desetletjem, mislim, da je že to mimo. Ne? Kaj ti ne morejo tistih nekih utopičnih idej tudi v praksi uveljaviti, hvala Bogu, da ne, ne, ker vidimo, kakšne so, ne? To pomeni neko štempljanje, neke socialistične ideje izpred 80-ih let ali pa iz nekih drugih časov, ki dodajanje birokracije, obdavčevanje, državno, krepitev državnega, skratka na vseh nivojih. Ne. To je neka napačna pot in tudi Goloba veliko stane. Ne. Stranki sami pa, ker so prečakovanja njena baze prevelika, tudi to ne prinese, da bi se recimo javno mnenjsko ukrepili. Že na zadnjih volitvah so komaj da prilezli čez teh 4,5%, notri so naredili premislek, ampak ne vem, če so ugotovili preko tega premisleka, ugotovili, kaj je njihov glavni problem. Ne. Zasto Vrečko, ne vem, če so ga rešili, zdaj igrajo na neko mlado, simpatično damo z doktoratom, da bo na tak način to stranko obdržala, ampak mislim, da to ni pot do tega, da bi lahko Levica dolgoročno na politični, slovenski politični sceni ostala, ampak jaz mislim, da je tudi če jih ne bo več, nihče ne bo pogrešal v resnici. No, omenili smo že nekoliko te fatalne ženske, ne? Torej Tatjano Bobnar smo že analizirali, Tino Gabro prav tako. Ne? Zdaj, v zadju Roberta Goloba je še nekaj teh žensk, ne? Pa pogosto omenjenih je Vesna Vuković, ne? Dolgo časa je bila med vplivnejšimi poslankami. Mojca Šetinc Pašek, ne? Ki je imela tudi to svojo famozno komisijo, ne? Preden jo je pač Robert Golob izključil iz stranke. Ne? Svoj vrstna je pa pravzaprav tudi Urška Klakočar Zupančič, ne, ki pravzaprav je tudi celo leto nas razveseljevala v narekovajih z svojimi nastopi. Poglejmo si nekaj highlightov. Dobro jutro.
Objamem vse poslance s pogledom. Za lep dan. Yes, I want to adopt a gorilla, but that means leaving the gorilla in the natural environment, maybe naming her if I'm allowed, or him, if I'm allowed to. Zdaj zaori pesem o svobodi, preko lo, preko logov in gozdov. Po vsem svetu zaplovi do vseh slovenskih tlačenih domov. Mi fa where Vi, spoštovana predsednica, ste segli v besedo mimo teh določb poslovnika pri poslancu. In tudi vam bom zdaj segla v besedo, gospod Črnač, kar sedite, hvala lepa. Dejanu Kalohu. Hvala lepa, hvala tega, lepa, kar sedite. Zaradi tega morate sama sebi zreči opomin. Hvala lepa, sedite, gospod Črnač. Mene pa ne boste posedala, dokler se ne bom usedel sam. Navadite se osnovnih marij, dajem vam opomin, dajem vam opomin. Sicer se usedite na vas sedež, ker ste preveč živčni, da bi lahko še gospod Črnač, ne podcenjujte me, sedite in dajte mir. Skratka, že sam začetek leta, ne, prav takoj po novem letu, ne, Urška Klakočar Zupančič razburi javnost s svojim falkonom, poletom s falkonom na Dunaj, ne, potem smo spremljali, kako je posvajala gorile v Afriki, ne, potem je bila užaljena, ker nihče ni opazil tega njenega doprinosa k temu, da je Slovenija postala članica varnostnega sveta Združenih narodov, ne. Na koncu ves čas gledamo neke njene čudaške izpade v parlamentu, ko pozdravlja poslance, ko jih poskuša kot neka zoprna učiteljica pošolati, ne, in na koncu smo pa videli pravzaprav kot, ko je Golob dobesedno pošolal, ne, ko je pohlevno potem odstopila z mesta podpredsednice stranke, na mesto predsednice parlamenta ostaja, ker je očitno ne uspejo razrešiti, verjetno pa bi jo, če bi izbrali glasove. Tudi zato, kaj nekako čaka Urško Klakočar Zupančič, vendarle je to druga najpomembnejša funkcija, oziroma če recimo se kaj zgodi, bog ne daj, ne, Nataši Pirc Musar, ona postane poveljnica oboroženih sil Slovenije, ne, kaj to pomeni zdaj, da imamo tako osebo na tem mestu. Jaz bi rekel, da bi bilo zelo dobro, če bi se ona lotila zgolj pisanja knjig, ne. Mislim, da je napisala že dva romana, jaz sicer nisem nek fan te njene literature, ampak mislim, da bi bilo za Slovenijo boljše, če bi šla iz politike, pisala knjige. Obnaša se na funkciji tako, kot se ni smela obnašati, dokler je bila še sodnica. Ne. Vemo tudi, zakaj ni več sodnica, zato ker pač ni razumela, kaj pomeni. Ne. Pač funkcija sodnika ali pa položaj sodnika. Tako kot zdaj ne razume za moj okus, kaj pomeni pač funkcija predsednice državnega zbora. Očitno je, ker je sama bila v postopku razveze, ne, in ker je bil predsednik vlade v postopku razveze, je očitno pričakovala, da bo ta njuna zveza iz politične prerasla v še kaj več. Videli smo, da se je pač obrnilo drugače in zdaj nenehno išče pozornost. Ne. Ima pa po moje podobno težavo kot predsednik vlade. Skratka, ona razume, da je pač bila izvoljena zato, ker je tukaj fajn. Ne. In ker je ona tukaj fajn, zdaj ona nam vsak dan kaže, kako fajn je. In zdaj ne razume, zakaj se nam to ne zdi fajn in zakaj mi nismo tukaj fajn kot ona. Ne. In to je problem, to, kar je prej tudi Rok razlagal, ne, teh pač instant politikov novih obrazov. Ne. Oni dejansko ne razumejo, zakaj so prišli tja, kjer so in kako se tam obnašati. Ne. In potem pač mislijo, da je to neko tekmovanje v popularnosti in da smo zdaj na Slovenija ima talent čovo, ne, tiske bo večje foksle zganjo, tist bo pač imel večjo šanso, da pride v finale. Ne. Ni, politika ni to. Ne. Tako da jaz želim Urški Klakočar Zupančič vse najboljše pri pisanju knjig, pri pevski karieri, mogoče tudi udeležbo v šovu Slovenija ima talent, ni pa primerna, no, za politiko, ni primerna za predsednico državnega zbora. Priznam, čisto vse en mi je, a je podpredsednica Gibanja Svoboda ali ni, ne, bi pa rekel, da tako kot ona vodi državni zbor, do sedaj nismo bili navajeni. No. Ni se še zgodilo,
pa jasno, da je zmerom pač predsednik državnega zbora, ne, je pač nekdo, ki je izvoljen s podporo koalicije, ampak ni se še zgodilo, da bi predsednik državnega zbora, no, na tak način, bi rekel, kar pobalinsko poskušal disciplinirati poslance in dejansko omejevati, no, svobodo govora v parlamentu, ne, tako kot jo ona želi omejevati z razno raznimi postopki v, recimo, nasploh ali pa v medijskem svetu, tako jo želi tudi omejevati v parlamentu in mene to pri njej najbolj moti, ne, tisto ostalo, pač te njene cirkuske, bi rekel, veščine ali pa afinitete so zgolj opomba počrtane. Ona je tipični primer osebe, ki je po nekem čudnem naključju prišla do neke funkcije, ki zdaleč presega njene sposobnosti. Ne. In ko taki ljudje pridejo na tako funkcijo, so tempirana bomba. Ne. Zato, ker tiste moč, avtoriteta, ki ta funkcijo prenaša, izkoriščajo za neke svoje predstave o tem, kaj bi lahko na taki funkciji počeli. Ne. In na začetku smo videli to eskapade, ki so se pojavljali na tisti rdeči preprogi, kjer je bila tako srečna, da, je te, da še sama ni mogla verjeti, da je na tej funkciji je kazalo, da ona je tempirana bomba, tudi čustveno se zdi ne ravno uravnovešena, ne, in se je pričakovalo, da jo bo preko slej Robertu Golobu razneslo v obraz. Tu mislim, da je pravočasno še deaktiviral to tempirano bombo in je jo lepo postavil Urško na svoje mesto, ampak to še ne pomeni, da se ne bi v nadaljevanju mandata, sploh če bo Robertu Golobu šlo zelo za nohte, bila sposobna nazaj aktivirati ali da bi jo kdo drug aktiviral za neke cilje proti Robertu Golobu. Zdaj, če pogledamo, kaj se je nekako na tej izvršni ravni dogajalo v Sloveniji, ne, nekako ena izmed rdečih niti tega leta, ne, je pravzaprav neka sistematična odprava vrednot osamosvojitve in restauracija komunizma, bi lahko rekel. Ne. Že samo leto se je začelo z državniškim pogrebom za Janeza Zemljariča, ne, kar je pravzaprav nekaj nevidenega v nekih demokratičnih državah. Ne. Potem smo bili priča, recimo, ukinitvi muzeja osamosvojitve, odpravi dneva spomina na žrtve komunističnega nasilja. V protokolarne objekte so se vrnili kipi Josipa Broza Tita, ne, in za 1. november žrtve komunizma pravzaprav niso bile deležne niti venca v spomin. Zdaj, zakaj ta restauracija, recimo 30 let, 33 let po osamosvojitvi, takšna restauracija komunizma, čemu to služi? Jaz mislim, da je to je edino področje, na katerem je pač svoboda izpolnila pričakovanja. Ne. Skratka, svoboda razume sebe kot anti-Janšo, Janšo pa razume kot pač nekega, če hočeš, antikomunista ali pa pač antipartizana. Ne. In v tem delu so nekako izpolnili ta pričakovanja. Ne. Zdaj treba reči, da očitno jim to ljudje še najmanj zamerijo. Ne. Tako da vsaj nek velik del te javnosti ali pa velik del volilnega telesa, ki je podprl stranke, ki so na oblasti, pač to razume kot neko normalno ravnanje. Ne, ne bom rekel, da zdaj pač so to najbolj pogrešali, ne, ampak jih to ne moti. Ne. Problem je v tem drugem delu. Ne. Se pravi, ti si že začel oblast s tem, da si razglasil za vse tiste, ki niso enako misleči kot za antikriste, ne. Potem si pa s potezami pač dokazal, da to dobesedno resno misliš. Ne. In zdaj, ko predsednik vlade pravi, ne, dajte mi priložnost, zdaj sem se naučil, ne, prepozno je, zdaj mu nihče več ne verjame, nihče več mu ne bo dal priložnosti. Zdaj se to on išče priložnost. Ne. Ampak te priložnosti so šle mimo. Ne. In Slovenija, ki je zazrta v preteklost, ne, zdaj vsakič, ko se oblast zamenja, pač menjavamo te ekipe, ne, ali pa te fokuse. To ni zadeva, ki bi recimo nas pelala naprej. Ne. Je pa seveda zaskrbljujoče, da poleg kipov muzejev in odprav dnevov spomina, ne, tudi spomin na mrtve zdaj retuje selektiven, ne, in se pač spominjamo zgolj enih mrtvih, ne, drugič pa spet drugih mrtvih. To je pa, bi rekel, širši civilizacijski problem, ampak spet se vračam na začetek. Svoboda razgrajuje pač temeljne postulate demokracije, inštitucij države in zdaj vidimo v zadnjem obdobju še nekega, bi rekel, normalnega človeškega obnašanja. No? In to so problemi, ki so pa še širši od recimo predsednika vlade, predsednice državnega zbora in tako naprej. S temi ideološkimi temami svoboda v bistvu hrani svojo volilno bazo. To je poceni način hranjenja volilne baze. Ne? Dva načina uporablja v glavnem. To pomeni
za to restauracijo komunizma, kot si dejal. In drugi način je seveda nevladne organizacije, ki so jim na tak način pripomogle na oblasti in imajo nek backup v medijih in v nekih vplivnih ozadjih, jih hrani z davkoplačevalskim denarjem preko razpisov. Ne. Na tak način skuša zdrževati še tisto nekaj podpore, kot jim gre. Seveda je ta drugi način dražji, ne, in zahteva potem dvigovanje davkov in podobne stvari, kar pa seveda potem ni všeč gospodarstvenikom in vsem ostalim, ki so v bistvu peto kolo v tej konstelaciji, kjer so Jeren Jaša in Nul pomembnejši od Ivo Boscarola, ne, kar je seveda smešno. Ne. Zdaj, ne samo ta simbolična restauracija komunizma, ne, ampak tudi recimo drugi totalitarni prejmi so bili značilni za letošnje leto. Ne. Bili smo priča ustanovitvi sveta za boj proti sovražnemu govoru pod vodstvom Nike Kovač. Ne, spremenili smo zakon o verski svobodi, kjer smo posegli recimo v delo duhovnikov. Potem smo bili priča delu komisij, ki je recimo izrazito napadala opozicijske medije, ne, posegom v policijo, da o brutalnem prevzemu RTV-a recimo niti tukaj ne govorimo. Ne, kako močno je bila pravzaprav ogrožena oziroma je postala ogrožena demokracija v tem letu, ki se zdaj izteka? Jaz bi rekel, da zdaj smo mi nekako v drugi fazi francoske revolucije. Ne? Se pravi, tisto prvi krvavi del ali pa, če hočeš, prihoda na oblast je mimo, ne? Zdaj smo pa v času pač vladenja direktorata, ne? Kjer pač giljotina špila in giljotinira se vse in vsakogar in vsako stvar, ki pač ni po naši podobi. A ne? Se pravi, to je ta božji kompleks, ki ga imajo vladajoči, ne? Se pravi, pač in zdaj hoče oni ustvariti Slovenijo po svoji podobi. In vse, kar ni pač po njihovi podobi, tega ne sme biti. Ne? In to hočejo pač ukiniti. Ne? In mislijo, da to pomeni, da so demokratični, pluralni, ne? In vse obsegajoči. Tipičen primer tega je recimo, kako si oni predstavljajo pluralno javno televizijo. Ne? Se pravi, vsakič smo imeli konstelacijo v svetu RTV, kjer je pač takrat na oblast imela neko večino. Ne? Včasih je bila ta bolj trdna, včasih je bila ta manj trdna. Nikoli pa še nismo imeli situacije, kot jo imamo zdaj, kjer programski svet RTV Slovenija, ki po funkciji in definiciji mora predstavljati praktično vse relevantne glasove in poglede v Sloveniji, ne? O vsem odloča soglasno. Ne? Se pravi, mi smo zdaj prišli v neko severnokorejsko / iransko, pač / ne vem, kubansko varianto programskega sveta javne radio televizije. Ne? In to prodajamo kot višek demokracije, pluralizma in konc diktature in strahovlade. To je toliko skregano z realnostjo, da se tega ne da ne upravičiti, ne? Tega se ne da niti razložiti. Tako da, še enkrat, ne? Problem svobode je, da pač ne ve, kaj je svoboda in da nam je ugrabila svobodo z malim s in namesto tega smo dobili diktaturo svobode z velikim s. Problem svobode je, da si svobodo predstavlja tako kot njihovi predniki leta 45. Ne. Logika zadaj, odlično si razložil na primeru programskega sveta RTV, oziroma kako se zaimenuje, ne, je točno ta, ne, enoumje, to pomeni tisto, kar mi mislimo je prav, drugi ni treba, da so zraven. In to je vidno na vsakem koraku od začetka. Ne? To pomeni, pripeljali so nas iz nekega režima v svobodo, ki je mnogo hujši od tistega prejšnjega režima. Vse, kar se tiče demokratičnih svoboščin, pravice do svobode izražanja in podobno. Zdaj, še ena žrtev, ne, je bila pravzaprav velika, se mi zdi, v letošnjem letu, ne, in sicer kmetje. Ne. V bistvu smo videli, začelo se je že praktično z tem veganskim svetom za prehrano, ne, pod, če se vrnemo spet k Tini Gaber, ne, potem smo bili priča pokolom ovac in kritikam oziroma blokadam, recimo odstrela zveri, ki jih je pač vedno več, ne, potem se je celo spet Tina Gaber umešavala v odstrel nutri, ne, ki so se tudi drastično razmnožile, medtem so kmetom na območju Nature 2000 praktično prepovedali kmetovanje. Ne. Videli smo dva velika kmečka shoda, ne. Zoran Janković potem celo prepove traktorje v Ljubljani, da se ne bi zgodil še tretji, ne, in vrhunec, potem konec leta odvzem živine po novem zakonu o zaščiti živali, nekaj tudi recimo nek produkt letošnjega leta, neka norost, ki pravzaprav so jo blokirali vsi, ki so imeli kakšno možnost od veterinarske stroke do državnega sveta, pa vendarle je državni zbor šel čez vse. Kako pa ta vidik kmeta vidiš v tem? Vse enostavno, ne, ve se, kdo je razredni sovražnik, ve se, kdo so volivci Roberta Goloba,
in s čim jih je treba nahraniti. In ve se, kdo niso voljivci Roberta Goloba. In kmetje niso voljivci Roberta Goloba. In podjetniki niso voljivci, ali naj ne bi bili, no, mnogi so sicer, ampak sebi na škodo, voljivci Roberta Goloba. In tukaj bo dal prednost nekim idejam, ki mogoče tudi sam verjame, ne, ali pa njegova partnerka jih verjame in zagovarja in da ima mir v hiši, to podpira pred interesom slovenskega kmeta. In to je vidno na vsakem koraku, na vseh teh točkah, ki si jih naštel. Jaz mislim, da ni veliko za dodati k temu, kar je pač Rok povedal. Ne? Svoboda za to, da lahko vzdržuje svojo diktaturo, rabi pač sovražnika, ne? Notranjega in zunanjega. Notranji sovražnik so očitno ženske, ki so ali pretendirale, da bojo prve spremljevalke Roberta Goloba, ali pa so ga pač mogoče zasenčile s tem, da malo boljše razumejo politiko po svojo vlogo v njej. Zunanji sovražnik smo pa pač praktično vsi ustali. Prvi so prišli na vrsto kmetje zaradi razlogov, ki jih je Rok navedel, mi pa ostali pa čakamo v vrsti, da bomo prišli na vrsto še mi. No, naslednji vrsti so recimo potem zdravniki, ne, ki pravzaprav tudi smo bili priča praktično poskusu, da bi jim usilili prisilno delo. Ne. Potem smo slišali napovedi o zdravstveni reformi, ki se je iztekla nekako zgolj v stresni test, ki se je končal bolj kot ne s stresom za paciente in vlado in pa z zamenjavo dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja z obveznim prispevkom, ne, med tem smo mi pa zraven še stavko pacientov, ki bi rada že preobremenjene zdravnike še dodatno obremenila. Zdaj, so zdravniki tudi ta razredni sovražnik, zakaj? So, že od nekdaj. Ne, so bili bolj recimo v času komunizma, ko niso mogli intelektualci takih desnih prepričanj priditi v recimo v politične funkcije ali pa med profesori in podobno, so, je bilo viška tega v recimo zdravniških vrstah in še od takrat je to neki sentiment ostaja. Ne? Ampak bistvo tega je, tu je, ne, da to je še en primer, kjer se Robert Golob politike uči na ceni zdravja pacijentov. Ne? To pomeni, ok, postavili smo ministra za zdravje, dajmo mu leto pa pol časa, da vidimo, kaj bo naredil. Ok, ni naredil v redu, zmetal je 120 milijonov evrov denarja, dajmo ga zdaj stran in zdaj bomo šli v drug ekstrem in bomo poslušali bolj Jenullovo linijo in bomo dali leto in pol dni časa, da oni pokažejo, kaj znajo in preden se bo na koncu sistem povsem razsul, bomo verjetno odstranili še te, ne, bolniki bodo pa vmes umirali v čakalnih vrstah. To je neka logika oblasti, ki se uči na sami oblasti in ki je katastrofalna, v tem primeru še posebej, ker gre za zdravje ljudi in kot vemo je naš sistem nujno potreben reform, žal pa tisti, ki so na oblasti, ne vedo, kakšne reforme oziroma kakšna sprememba zdravstvenega sistema je dejansko potrebna. Jaz bi rekel, da zdravstveni sistem pod diktaturo svobode funkcionira tako, kot je funkcionirala preomenjena operacija Kile premijeja, ne, se pravi neka rutinska operacija, ki je človeka za 10 dni pač dala praktično ven izven stroja, ne. Zdravstvene reforme se ne samo svoboda, ampak praktično vse anti-Janša vlade loteva je čisto na napačnem koncu. Ne? Problem zdravstva Slovenije je zelo preprost, pač ni medicinskih sester, ker se jim bolj splača iti delati za šalter v Lidl, kot pa da so medicinske sestre in ni dovolj zdravnikov. Ne? Pri zdravnikih je pa še dodatno ta problem, da to, kar se bo zdravniku bolj splačalo, recimo zdravniku zdravstvenega doma Slovenj Gradec, kjer je redno zaposlen, bolj splačalo, da popoldne dela preko podjemne pogodbe kot SP oziroma preko pogodbe kot SP v zdravstvenem domu Velenje, pač do takrat bomo imeli čakalne vrste. Tis hip, ko se mu to ne bo splačalo, pač bo tudi čakalnih vrst manj. Zdaj, vlada ima še vedno, ne, pravzaprav skoraj precedenčno večino v samem parlamentu, ne, pa nekih resnih zakonskih predlogov praktično v tem letu, razen že omenjenih, nismo videli, ne, poleg teh recimo smo dobili nazaj samo še papirnate račune, ne, ki jih je prejšnja vlada odpravila, ne, potem dodatno oboroževanje. Slovenije, nov davek o dolgotrajni oskrbi, vrnili smo globe kršiteljem covidnih ukrepov, no, sprožali so ustavne spremembe glede imenovanja sodnikov in verjetno posledično tudi volilnega sistema in uvedli obvezno štempljanje. Ne. To je pravzaprav nek izplen recimo letošnjega leta v vladi, ki je imela 52-53 zagotovljenih recimo poslanskih glasov brez nadaljnega. Zdaj, si lahko pravzaprav dahnemo, da so neučinkoviti ali vendarle, kako razumete, da praktično nismo doživeli praktično nobene resne reforme, ki bi jo pravzaprav zgodovinsko lahko glede na večino parlamenta. Ne?
Jaz iskreno upam, da vlada ne bo nobenega zakona več predlagala do konca mandata, nisem pa optimist, da se bo to zgodilo, ker ne bi težko najdem vsaj enega, na katerem bi rekel, da se je zakonska zaščita ali pa ureditev področja izboljšala s tem, kar so predlagala. Ne. Se pravi, vse je nekaj, ker sploh nismo vedeli, da je problem. Ne. Recimo zaščita živali je tipičen tak primer. Ne. Nismo vedeli, da je to glavni problem v državi, poleg seveda plače predsednice republike, to ne smemo pozabiti, ne. Ampak vsaj sporedno ta zaščita živali in to je zdaj glavna tema, s katero se praktično celoten vrh slovenske politike in cela vladna koalicija pač ukvarja. Ne. Potem evidentiranje delovnega časa, tudi nismo vedeli, da je v Sloveniji tak velik problem, zdaj pač vemo, ne, ga oni rešujejo in tako naprej in tako naprej. Ne. Vsi zdravi in ne še betežni smo pred kratkim dobili domov odločbe, da pač ne, imamo pravico do oskrbe, ampak kje bo ta oskrba, ne ve danes nihče. Ne. Še najmanj pa tist papir, na katerem je ta pravica zapisana. Skratka, jaz res upam, da ta vlada, ne, s to večino, ki jo ima v parlamentu, bo čim manj stvari poskušala urejati, ker je jasno, da prišli so, da bi spremenili svet. Ne? Izkazalo se je, da bi najprej morali spremeniti sebe. Ne za prvo, ne za drugo, nimajo ne znanja, ne volje, ne energije. Vse pa kaže, da jim bo kmalo zmanjkalo tudi časa. Politika naj bi bila upravljanje z javnim dobrim v korist državljanov. Mi pa se nahajamo v situaciji, v kateri trepetamo pred vlado, da karkoli naredi, v korist državljanov, ker vse, kar dela, ni v korist državljanov, ampak je proti državljanom. Odlično je Aljuš to opisal. Vsak zakon, ki pride v parlament, se zatreseš, kje me bodo spet udarili, kaj mi bodo spet vzeli, katero birokratsko neumnost mi bodo spet naložili. Ne? In to je velika pot navzdol in za Slovenijo bi bilo najbolje, da ne bi trajala še 2 leti. Ne? Zdaj, ena taka priložnost, da se vlada izkaže, pravzaprav so bile nekako avgustovske poplave, najhujša ujma, ki je Slovenija doživela, recimo vsaj v zadnjih 30 letih. Ne, vlada je prišla na začetku, pokazala, napovedala, da bo zelo hitro, zelo učinkovito delovala, ne, zdaj pa nekako po pol leta znova prihaja neko razočaranje, kako močno lahko te poplave udarijo pravzaprav vlado. Robert, to je tipična zgodba te vlade. Veliko obljubljajo in na nek način takrat jim še voljivci to kupijo ali pa so jim do nedavnega in potem ni nekega efekta. Ne. Dokler so se lahko v tej ujmi usedli na izredno kvalitetno delujoč sistem zaščite in reševanja v smislu intervencijskega ukrepanja, je zadela nekako pila vodo, če smemo ta izraz sploh v tem kontekstu uporabiti. Torej, je zgledalo, malo so se pokazali na terenu, ne, z lopato, mogoče v roke, kakorkoli, ali pa tudi ne, no, in so ljudje dobili občutek, da vlada je z njimi, da ve, kaj počne, ampak v resnici je to bil na izredno požrtvovalnih gasilcih, pripadnikih civilne zaščite, humanitarnih organizacij, ki so to situacijo držali navzgor. Po tednu ali dveh, ko postaja vloga politike, ki mora začeti sprejemati res pomembne odločitve v zvezi z sanacijo in vsem ostalim, prišla na plano, je pa to zaupanje strmo padlo. In nedavno smo gledali oddajo Tarča, ne vem, koliko je, 3 tedne ali mogoče mesec dni nazaj, kjer so ljudje govorili, da še zdaj od države niso dobili nobenih pomoči, da edino, kje so dobili z Karitasa, pa mogoče z Rdečega križa, da v države pa to še ni do njih prišlo. Ja, so birokratske ovire, so postopki, ampak zato so tu državni uradniki, zato so tu državni sekretarji, da probajo te poti zgladiti, ne, da takrat, ko pride do take situacije, da je vlada sposobna ali pa okolicija tudi, če je treba kak zakon spremeniti ali pa na hitro urediti, da je to sposobna takrat speljati in tega smo videli, da ni. In to je še eno, verjamem, da bo eno večjih razočaranj ob zdravstvu tudi ta poplavna sanacija, ki bo to vlado na koncu odplavila tam, kamor spada. No, namesto tega smo dobili nekako davek, solidarnostni prispevek, ne, pa dan solidarnosti se je solidarnost, pravzaprav, ki je še ena stvar, ki je dobro funkcionirala v tej državi, se je ogrozila s temi poplavami, pravzaprav. Jaz mislim, da je pri poplavah, ne, paradoksalno najslabše to, da je tisto izredno stanje, ki je trajalo za čas poplav, ga ni več. Ne? Ker v izrednem stanju so pač službe, ki so za to pristojne in če smo bili danes upravičeno precej kritični do komunizma ali pa do restauracije komunizma, saj tu moramo priznati, da še iz komunizma ven ali pa iz bivše skupne države civilno zaščito gasilce, ne, ki so bili že prej tudi tradicionalno na slovenski močno prisotni, to smo imeli dobro urejeno. Ne? In to je pač v bistvu vlado lešilo, da jih poplave niso že tako. Ne,
prinesli. Tisti hip, ko je voda odtekla, ne, in je vlada spet prevzela vajeti v roke, imamo pa to, kar vidimo zdaj. Ne, in bi s primerom pokazal, ne, človeka, ki je za moj okus najmanj operativen sodal kot človeka, ki bo pač organiziral zdaj to popoplavno obnovo, ne, se pravi človeka, ki je imel čez, bi rekel, migracije takrat, ko je bil največji migrantski val, ne, ko je šlo par milijonov ljudi čez Slovenijo, ne vemo, kaj se takrat dogajalo. Se pravi, taga človeka ti postaviš, ne, če zdaj pa ti koordiniraš obnovo. Ne. In sploh nisem bil presenečen, ko je po parih mesecih, ko je bil na tej funkciji, rekel, da zdaj ugotavlja, da najprej se morajo pač usesti in ugotoviti, kaj bi sploh radi. Ne. In to je pa njih problem, ne? Ker ti hip, ko se usedejo in začnejo ugotavljati, kaj bi radi, ne? Ugotovijo, da bi vsakrat nekaj drugega in to je pol težko koordinirati. Ne? So pa videli v teh poplavah tudi neko priložnost očitno za zaslužek. Ne? Te številke v škodi vsak teden rastejo, ne? Ambicije so velike, koliko denarja bo iz Evrope za to prišlo. Vprašanje, če bo to končalo pri teh ljudeh, ne? Jaz bi to primeril pač zgodbo recimo privatizacije oziroma deprivatizacije z certifikati in tako naprej. Skratka, mislim, da bo tle neka podobna zgodba. Ne? Tisto, kar so ljudje prijeli v prvih dneh, ko je rešlo za neko sosedsko in drugo solidarnost, to bojo imeli. Vse ostalo, kjer bojo morali čakati na državo ali pa bolje rečeno na vlado Roberta Goloba, tu se bojo pa načakali. No, če pogledamo še na drugo stran, ne, torej na opozicijo, ta nekoliko, recimo vsaj parlamentarno, ostaja razdeljena, ne, spor med NSI-jem in SDS-om, pravzaprav traja že celotno leto, ne, okoli njiju pa se pravzaprav dogajajo velike spremembe, ne, ki jih pravzaprav na tem polu nismo tako zelo vajeni. Ne. Največja morda ustanovitev platforme sodelovanja strani Anžeta Logarja, zdaj konec leta je SDS napojala celo, da je očitno, da gre za nastajanje nove stranke, čeprav Logar sam tega zaenkrat še ne. Še ne govori, ne, pa ni Logar tudi edini, ne, pravzaprav nekako od mrtvih poskuša znova ostati SLS, ne, s tem, ko so pripeljali Petra Gregorčiča za nosilca liste za evropske volitve. Aktivacija se pa dogaja tudi recimo na upokojenski strani, ne, strani Pavla Ruparja, ki je izvedel uspešno 9 upokojenskih shodov, ki so dokaj dobro obiskani, ne, dokaj številčni na recimo trgu Republike in tudi on nekako obljublja aktivacijo. Kako vidite pa dogajanje na desni recimo, no, v tem smislu, kaj lahko pričakujemo oziroma s kakšnimi obeti gremo v naslednje leto? Ja, opozicija je na začetku se mi zdi imela težavo, ker je zelo hitro po volitvah, ne, Nova Slovenija očitno v pričakovanju, da koalicija Svobode z Levico ne bo funkcionirala in da bojo dobili na neki točki povabilo v vlado, ne, je razglasila, da ne gre več v vlado Janeza Janše. Ne. S tem je na nek način tudi preprečila, da bi pač opozicija lahko nastopala enotno, ne, in tudi vidimo, da največja opozicijska stranka jim ves čas očita, ne, da na nek način kohabitirajo z oblastjo. Ne. Do pred kratkim so tudi neki vodilni kadri Nove Slovenije bili na nekih pomembnih položajih v podjetjih v javni lasti. Ne. Vse ostalo, kar si naštel, bi pa rekel, da je nekak produkt tega, da je pač smo imeli pač vlado Janeza Janše, ki je nastala po sili razmer in potem, ne, zdaj gremo spet kot nek proces, to bi lahko imenovali kot poplave, ne, ker v Sloveniji je nenaravno, da imamo vlado Janeza Janše, to ljudi tako iz tira vrže, da potem rabimo kar celo vrsto let, da si spet opomoramo in zdaj gremo skozi nek ta proces, ne, ko ta voda zdaj utekla in zdaj vidimo, kaj je prinesla. Ne. Platforma sodelovanja za moj okus je bolj platforma omahovanja, ne. In upam, da bo Anže Logar razumel sporočilo, ki mu ga je dala lastna stranka, ne, se pravi, to pa je, da se bo mogel hitro nekaj odločiti, ker pač to sedenje na dveh stolih krati, ne, in pač v bistvu z eno nogo si skozi med vrati, ne, hkrati si pa trden ustanovni član, da tako rečem, stranke, iz katere v bistvu veš čas odhajaš, to ni dobro, niti za njega, niti za Slovenijo, še najmanj pa za stranko, kjer je bil praktično celo svoje življenje, ne. So pa te razmere, ne, idealne za vzpon nekega pač bi rekel, pristnega populizma, ne, in Pavel Rupar je tu očitno našel neko svojo tržno nišo, že prej je recimo Zoran Stevanović našel neko svojo tržno nišo in mislim, da bomo v prihodnje videli še več to vrstnih nekih poskusov. Zdaj vidim, da tudi na anti-Janša strani poskušajo nekaj podobno, ne, in kmalo bomo tudi Jenule, Nike Kovač, ne več na kolesih in na trgu Republike,
ampak videvali kje druge, se mi zdi. Ne? Tako da to je očitno zdaj kam smer, v katero gre slovenska politika. Etablirane stranke so v bistvu pač očitno za nas neuporabne, bi jih radi vrgli na smetišče zgodovine, čeprav smo jih praktično najkasneje od vseh uvedli, ne? Ker smo imeli vmes pač enopartijski sistem in zdaj pač te novo populistično gibanje, ki povsod po svetu pridobivajo tudi pri nas. Situacija na desnem polu je mogoče po dolgih letih nekoliko res drugačna, kot si pravilno ugotovil. In sicer imamo nek pokrov dominantne stranke, pod katerim vre. Ne, pod katerim vre neka druga generacija, ki si je načakala, očitno že načakala, išče svojo priložnost. Ne. Niso več za čakanje, ne želijo več, da bo to samo vsake toliko časa za 2 leti desna sredina osvojila oblast, ampak želijo pokazati, kaj so se v teh letih v pozadini, zaledju, osamosvojiteljev naučili. Zdaj, vsak si predstavlja na svoj način, kako doseči. Nova Slovenija tako, da se je distancirala od Janše in skuša dobiti tiste počasi naraščajočo množico desno-sredinskih voljivcev, predvsem mlajših, ki so se Janše naveličali, ne. Potem je tukaj SLS, ki jo Marko Balažič z nekimi inovativnimi prijemi skuša vrniti na sceno. Ne? In potem je tu Anže Logar, ki pa morda še sam najbolje ne ve, kako bi to storil, ampak si želi, da bi ob zunanjem ministru in dobrem rezultatu na mesto kandidature predsednika republike to vnovčil še na nekem nadaljevanju kariere, naslednjem koraku. Je pa v težki situaciji, ker namesto, da bi, kot kažejo prve ankete, zajemal te nomadske voljivce, ki vsako leto omogočijo to novo oblast strani levih stran, oziroma vsak mandat, se zajema v bazo SDS-a in Nove Slovenije. Ne? In če gledamo stališča Janeza Janše, seveda on tolerira Anžeta Logarja, dokler zajema v bazo Nove Slovenije. Ne, ne tolerira ga pa, dokler bi zajemal v bazo SDS-a, ne? In iz tega tudi poziv in tudi nedavni nastop na RTV-ju, kjer sta bila oba voditelja obeh strank razmeroma enotna, ne? Da naj se, tako kot rekel Aljuš, Anže Logar vendarle odloči, ne? Kaj želi, če ne bo začel spominjati na Mira Cmerarja, so mu rekli takrat, ne? Torej, da se odloči, kaže na neko nervozo na tej desni sredini in če Anže Logar se ne bo uspel ustrezno distancirati od SDS-a tako, da bo zajel to levo-sredinsko ali pa liberalno nomadsko bazo, bo hitro lahko doživel usodo, kot je pred njim recimo Gregor Virant. In tudi Janša je v tistem intervjuju omenil Gregorja Viranta, kar se mi zdi pomenljivo, ne? In je bil mogoče to nek namik Anžetu Logarju, da se ti ne bo zgodilo kaj podobnega. Za konec, katera pozitivna stvar odhaja, recimo, katero pozitivno stvar iz leta 2023 odnašamo naprej v novo leto? Jaz bi rekel, poleg ne, fuzbola, da ne bom zdaj parazitiral na Rokovem uvodu, bi rekel to, da pač v takrat, ko je Slovenija res na neki hudi preizkušnji, kot so bile te poplave, ne, pač znamo stopiti skupaj. In to nam daje pač nek optimizem tudi za naprej. Jaz sicer upam, da v letu 2024 ne bomo deležni tako hudih preizkušenj, ne, ker že te preizkušnje, ki jih nekako zdaj imamo, od prihoda svobode na oblast so dosti hude. No? Tako da jaz upam, da bo ta svoboda čim bolj izvenela ali pa da bo počasi izvenevala in da se bomo počasi vrnili nazaj v stare dobre čase diktature, ne? Ker pod diktaturo nam je bilo bistveno lažje, pač dejansko smo se lahko ukvarjali z nekimi življenjskimi problemi, košarica dobrin v trgovini se ni cenila, ne? Pač nismo imeli novega načina obračunavanja omrežnine, ne? Pač pogonska goriva pač se niso držila in tako naprej. Skratka, jaz upam, da se bomo vrnali v tiste čase diktature, no pozitivno se mi pa res zdi to, da takrat, ko pa je treba, pa znamo stopiti skupaj. To je dober point, ne? Znamo skupiti skupaj ob naravnih katastrofah in uspehih nogometne ali pa kjerkoli druge športne reprezentance. Želimo si veliko slednjega in nič ostalega. Ne? Prihaja evropsko prvenstvo v nogometu, mislim, da so realne možnosti, da dosežemo naslednji korak uvrstitev iz skupine, kjer smo bili 2010 na svetovnem prvenstvu
nam je to ušlo v podaljških neke druge tekme. Kar se pa politike tiče, evropske volitve prihajajo, ki bodo ne bodo toliko, vsaj za slovenske razmere, v evropskem smislu bodo pomembne. Ne? V slovenske razmere ne bodo toliko pomembne, koliko poslance, oziroma katere poslance bomo dobili v Evropski parlament, nekako vlogo bojo tam igrali, ampak bo pomembno za redefiniranje notranje političnih razmeri. Ne? In če bo tukaj signal pravi, in signal pravi za Slovenijo dober bi bil, da je svoboda res v zatonu, ne? In da prihaja neka nova grupacija, recimo na desni sredini, ki je sposobna na teh volitvah doseči večino poslanskih sedežev, je to 5 ali celo 6, bo to izredno dobro sporočilo za naslednjo leto in pol do, verjamem, da rednih volitev ali pa če predčasnih volitev, ki so 14 dni pred rednimi volitvami. Ne. No, da bi le stopili skupaj tudi v prihodnjem letu. Rok, Aljuš, hvala za današnje komentarje. Spoštovani gledalci, hvala, ker ste bili z nami. Vse dobro v novem letu. Mi pa se znova vidimo konec prihodnjega tedna, ko bomo znova z vami z Odmevom tedna. Do takrat pa srečno novo leto.